Dobar večer, voščimo iz studija vaše televizije. Z vami smo zato, ker želimo predstaviti informativne vsebine, ki so tako ali drugače zaznamovale minule dni. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. V torek je na drugi redni seji zasedal svet mestne občine Velenje. Na dnevnem redu druge redne seje je bilo 31 točk, dve so dodali ob sprejemanju dnevnega reda. Vedno je tako, da se do same seje zgodijo zadeve, ki jih je potrebno uvrstiti na sejo. Tokrat je šlo za Ljudsko univerzo, za klasifikacijo njihovega delovanja in zraven smo dodali še nekatere aktivnosti, ki na prvi pogled sicer zgledajo kot aktivnosti, ki ne sodijo v Ljudsko univerzo, vendar Ljudska univerza zelo široko zastavljen program izvaja tukaj v mestni občini in se ukvarja tudi z vrtičkarstvom in podobnimi zadevami, kar na prvi pogled sicer ne zgleda ravno poslanstvo Ljudske univerze, pa je. Dodana klasifikacija jim bo omogočila prijavo na razpise za izvajanje novih programov z področja socialne vključenosti, vseživljenjske karierne orientacije, informacijskega usposabljanja, raziskav in razvoja ter programov na področju kmetovanja. Druga točka je bila vezana na odlok, prostorski odlok v zvezi z zazidalno cono v Vinski gori, kjer na željo enega posameznega lastnika in na njegove stroške spreminjamo ureditveni načrt, tako da bo lahko nekoliko spremenjeno gradil svoj objekt. Med obravnavanimi predlogi je bil tudi dvig cen programov vrtcev, ki so se razen za razvojne programe dvignile za 10%, kar predstavlja večjo obremenitev ne le za starše, ampak tudi občino, ki pokriva razliko do polne cene programov. Ne gre drugače, naj povem, da je vlada sprejela dogovor s sindikati in dvignila plače. To seveda posledično pomeni, da se morajo dvigniti tudi cene, iz katere se te plače izplačujejo. Nažalost, država ni zagotovila dodatnih sredstev, to bo občino stalo približno 500 000 evrov dodatnih obremenitev v proračunu, 30% dviga cene bo pa seveda vezano na uporabnike, kar je v razmerju s tem, da občina plačuje 70, starši pa 30%. Seveda je vsak evro v občinskem proračunu pomemben in nekako se vrtimo v začaranem krogu. Vlada sprejema odločitve, kjer nekaj malega dajejo, ljudem po drugi strani in pa zelo hitro nekaj več tudi vzamejo. Predvsem je pa tu sporno nalaganje obveznosti lokalni skupnosti, brez da zagotovijo dodatna sredstva v proračunu. To je v neskladju z Evropsko listino, lokalni samoupravi z ustavo in še kakšen zakon bi se dal našteti. Hkrati to seveda pomeni, da vso poprečnino, ki so jo v lanskem letu povišali, bomo mestne občine namenile za vzgojno varstvene zavode, za vse ostalo pravzaprav ne ostane nič in razkorak med financiranjem dejavnosti občin predpisane zakoni in dejanskim financiranjem države je vedno večji. Povišala se je tudi cena storitve pomoč družini na domu za okoli 8%. Vse to je vezano na stroške, ki nastajajo predvsem z dvigom plač in tudi v tem primeru smo prisiljeni v ta ukrep, ne z veliko naklonjenostjo, vendar mi bomo tudi v prihodnje zagotavljali in smo ena redkih občin, ki na ta način tudi zagotavlja subvencioniranje te oskrbe na domu in tako bo zopet občina tista, ki bo večinsko pokrila ta primanjkljaj, ki se bo zgodil pri financiranju, kot je določen z novo ceno. Med sprejetimi sklepi na torkovi seji je bil tudi sklep o soglasju k zadolžitvi knjižnice Velenje do višine nekaj manj kot 11 000 evrov za nakup službenega vozila. Potrdili so program za izboljšanje življenja invalidov v mestni občini Velenje za obdobje 2018-2021 in izuzeli nekaj nepremičnin iz javnega dobrega.
Za leto 2019 so določili višino nepovratnih finančnih sredstev za izgradnjo malih komunalnih čistilnih naprav za obstoječe stanovanjske objekte v mestni občini Velenje, in sicer 1000 evrov na objekt. Seznanili so se tudi z več poročili o izvedenih aktivnostih za izboljšanje kakovosti starejših v mestni občini Velenje v lanskem letu, o delu odbora za pomoč občankam in občanom, o poslovanju na podračunu za dobrodelne namene, o izvedbi javnega razpisa za sofinanciranje izvajanja letnega programa športov in programov in projektov na področju turizma, pa o dodeljenih sredstvih za spodbujanje podjetništva, izvedbi počitniškega dela, letnega in zimskega vzdrževanja ter obnov cest, o delu prostovoljnih gasilskih društev in izvedbi razpisa za izbiro letnih programov veteranskih in častniških organizacij ter projektov gasilskih organizacij. Na vsako sejo jih nekaj uvrstimo, s tem seznanimo svetnice in svetnike o delovanju naših javnih zavodov na različnih področjih in seznanimo tudi javnosti, da pravzaprav v Velenju se na vseh področjih ogromno in kvalitetno dela. Vsa poročila so objavljena tudi na občinski spletni strani. Prav tako so potrdili okvirni program dela Sveta mestne občine Velenje za letošnje leto. Svetniki občine Mislinja so na svoji tretji redni seji obravnavali 11 točk dnevnega reda, seznanili pa so se tudi s predlogom letošnjega proračuna. Svetniki so se potem, ko so imenovali predstavnike občine v tri javne zavode oziroma telesa, seznanili z analizo položaja invalidov v občini Mislinja. Akcijski načrt za neodvisno življenje invalidov je predstavila Stanislava Tamše, predsednica Društva invalidov Slovenjgradec. Občina Mislinja pa kandidira tudi za naziv občina po meri invalidov. To listino je Zveza delovnih invalidov od leta 2003 do lanskega leta podelila že 31 občin, tukaj na Koroškem že 6, in upam, da bo tudi v letu 2019 še ena listina na Koroškem podeljena, in to občini Mislinja. Sledila je obravnava dveh odlokov povezanih s Koroškim pokrajinskim muzejem in o pokopališkem redu občini. Zatem je bil na mizi predlog proračuna za leto 2019. Župan je opozoril na kronično pomankanje sredstev za investicije, ki še posebej prizadanejo manjše podeželske občine. Oziroma smo povsem odvisni od skromnih lastnih virov. Že v letu 2014 so bili ukinjeni razpisi obnova vasi in podeželja, na katerih smo pridobivali pomembna sredstva za obnovo vaških središč in infrastrukture na podeželju. Predvsem je pa zaskrbljujoče to, da se izključujejo investicijska vlaganja oziroma ukrepi s področja izgradnje cestne infrastrukture, odvajanja in čiščenja komunalnih odplak, urejene vaških jeder, izgradnje turistične in športne infrastrukture, kjer so potrebne in kjer so potrebe in problemi podeželskih občin najvišji. Samo strukturo proračuna je predstavila Lidija Kanovnik. Občina predvideva prihodke v višini 6 milijonov 170 tisoč evrov. Odhodki skupaj s plačilom dolga bodo znašali 6 milijonov 551 tisoč evrov. Se pravi, zadolževanje je predvideno v višini 100 tisoč evrov, in sicer bi občina najela brezobrestni kredit pri državi za sofinanciranje investicij, in pa primankljaj v višini 281 tisoč 255 evrov, in ta se v bistvu bo pokrival iz ostankov sredstev prihodkov nad odhodki iz preteklih let. Če gledamo vrste prihodkov v predlogu proračuna, v bistvu davčni prihodki predstavljajo 53% vseh prihodkov ali 3 milijone 255 tisoč evrov, in pa v bistvu 90% teh prihodkov predstavlja dohodnina, ki jo pač na podlagi zakona o financiranju občin pridobivamo strani države. Nedavčni prihodki so planirani v višini 635 tisoč evrov oziroma 10% vseh prihodkov. Kapitalski prihodki so planirani v višini 2% oziroma 105 tisoč evrov in predstavljajo v bistvu prihodke od prodaje premoženja občine, kar pa je tudi podrobno opisano v načrtu prodaje, ki je sestavni del proračuna. Prejete donacije zajemajo 650 evrov in so v bistvu namenski prihodek, in sicer za sofinanciranje prireditve Ljudski goci. Transferni prihodki so v višini 2 milijona 173 tisoč oziroma 35% vseh prihodkov
in predstavljajo v bistvu prihodke iz državnega proračuna, iz naslova tekočih obveznosti in pa iz, za investicije ter iz sredstev javnega sklada. V tem mandatnem obdobju se v mislini obeta kar nekaj večjih investicij. Dokončanje izgradnje telovadnice oziroma centra za zdravje in šport Mislinja, nadaljevanje obnavljanja vodovodnega sistema v Mislinski dolini, aktivnosti za izgradnjo kolesarskih stez Gornji Dolič-Velenje, Gornji Dolič-Šentflorjan, posodabljanje občinskih cest, sofinanciranje asfaltiranja cest, odprava posledic na uri, aktivnost za izgradnjo knjižnice v poslovnem centru Lopan, priprava dokumentacije za ureditev prostorov za potrebe zdravstvene postaje Mislinja v poslovnem centru Lopan, ureditev vaškega jedra Šentil, to bi preko Lasa. Tudi v tem mandatnem obdobju bomo upoštevali načelo, da je ob vseh načrtovanih prihodkov limit, ki bo skrbno načrtovanju stroškov odloča o izvedljivostih naših načrtov. Ravno tako bomo ohranili sredstva za delovanje društev in izvajanje kulturnih in športnih programov, saj sem prepričan, da le tako lahko ohranimo bogato društveno življenje v občini. Svetniki so potrdili še 25-odstotno povečanje denarne pomoči za novorojence ter povišali ceno za vrtec. V Velenju je v sredo dopoldan potekalo strokovno srečanje Združenja direktorjev občinskih uprav. Združenje direktorjev občinskih uprav je nepridobitna, prostovoljna, samostojna in nepolitična organizacija, v kateri se združujejo direktorice, direktorji oziroma tajnice in tajniki slovenskih občin ter druge osebe, ki strokovno sodelujejo na področju lokalne in regionalne samouprave. Približno polovica nas je včlanjenih v to, je pa rekel, pri direktorjih ena specifika občinskih uprav, bom rekel, da se zelo veliko zamenja. Ne. Vsake 4 leta tako je tako približno ena četrtina, a ne, še vmes recimo pogosto, tako da to zelo težko iščemo ta stike s temi direktorji, jih povabimo tole, ampak ko enkrat pridejo v naš krog, naša druženja, potem so, bom rekel, redni gostje, tudi redni udeleženci naših strokovnih srečanj. Za tokratno strokovno srečanje so izbrali Velenje. Direktor občinske uprave mestne občine Velenje jih je povabil v vzorčno mesto. Vsaka občina ima nekaj za pokazati, vsaka občina je po svoje specifična, vsaka občina gojijo, bom rekel, določeno področje je malo drugače kot druge, tako da so tudi spoznavanje občinskih uprav, spoznavanje mest je tudi naše službe, lahko ukrademo kako idejo, čist legalno, ne, to nič ni narobe. In pa zboljšamo, zakaj bi nekaj odkrivali na novo, če imajo nekaj že vse urejeno, pogledamo in pač prinesemo naš prostor. Na strokovno srečanje Združenja direktorjev občinskih uprav Velenje so povabili tudi ministrico za pravosodje Andrejo Katič in ministra za javno upravo Rudija Medveda, ki je bil povabila zelo vesel. No, ne samo zato, ker so to moji kolegi, ne, še do nedavnega, ko sem bil tudi sam direktor občinske uprave. Ob tem, ko smo se v zadnjem obdobju mnogo srečevali z župani, tako pri pogajanjih o poprečnini in zdaj že začenjamo srečanja pri izpeljavi tistega, kar smo se dogovorili, torej da posežemo na področje financiranja občin in to področje uredimo. Me seveda živo zanima, kako na to gledajo direktorji občinske uprave, ki so ne nazadnje pripravljavci občinskih proračunov in varuhi občinskih proračunov. Udeleženci strokovnega srečanja so najprej prisluhnili pogovoru magistra Morja, ki je tudi predsednik Združenja direktorjev občinskih uprav, z ministrom za javno upravo. Teme so bile zelo zanimive, pogledali smo prihodnost, vizijo, kakšne ideje ima za naprej, kako daleč je digitalizacija, informatika, javne uprave. Tako da jaz mislim, da je dogodek v tak zelo uspel. Med drugim so se dotaknili tudi vprašanja ustanavljanja pokrajin v Sloveniji, teme, ki se že vrsto let vleče kot jara kača. Ta koalicija, ta vlada ima namen poseči na to področje in tudi voljo, da se pokrajine v Sloveniji končno ustanovijo. Vemo pa, da bo to trnova pot, da tu niso samo politični interesi, da je tu tudi mnogo lokalnih interesov. Vendar, ko se bo nekoč politika poenotila, kje naj bodo sedeži in koliko naj bo zdržno število teh pokrajin, mislim, da je pot do pokrajin potem zelo lahka, ker tehnično imamo na ministrstvu za javno upravo že toliko variant, da samo
vzamemo iz predala eno od tistih, za katero se bo politika odločila. Eno izmed vprašanj ministru je bila tudi uvedba elektronskih osebnih izkaznic oziroma osebnih izkaznic s čipom. Mi smo s tem projektom zelo daleč, usklajujemo tudi še podrobnosti z ministrstvom za notranje zadeve, tako da bo ta zadeva na voljo državljanom bistveno prej, kot smo si pa pravzaprav najprej zastavili v naših načrtih. Če pa vam zdaj želim reči mesec ali pa ne vem, da je to letos ali zdaj sredi prihodnega leta, pa glede na to, da je tudi tehnično zelo zahtevna stvar in da jo bo treba seveda tudi pilotno preizkusiti, pa ne bi rad prejudiciral, jaz bi rad, da ko bomo šli s tem, da bo to potem tisto, kar bo dobro in ne bo treba nič popravljati za nami. Strokovnemu srečanju so dodali še občni zbor članov Združenja direktorjev občinskih uprav in ga sklenili z ogledom velenjskega vzorčnega mesta. Na šolskem centru Velenje je ta teden potekal predinformativni dan za dijakinje in dijake zaključnih letnikov srednjih šol. Načrtovanje prihodnosti in izbira nadaljnega študija je pomembna odločitev. Da bi jo dijakinjam in dijakom čim bolj olajšali, sta Šolski center Velenje in Svetovalno središče Velenje, ki deluje v okviru Ljudske univerze, organizirala tradicionalni predinformativni dan. En krasen dan v Velenju, prihajajo iz cele Slovenije, tudi iz Novega mesta univerza, tako ena mala Slovenija na enem koščku. In velika priložnost za vse tiste, ki iščejo informacije in odgovore na svoje vprašanja, ker odločitev je pomembna pred njimi, težka za mlade in je prav, da dobijo čim več informacij. Prvi predinformativni dan so na Šolskem centru Velenje pripravili pred 11 leti in to v sodelovanju z Ljudsko univerzo Velenje. Tisto prvo leto je potekalo samo pri njih, mi pa smo našim dijakom posredovali informacije o predstavitvah, ki so potekale, ker namreč fakultet, ki bi želele predstavljati svoje programe, je iz leta v leto več in potem, ko so te predstavitve potekale na šolah, smo v bistvu malce trgali pouk, ali je bilo to zadnje ure pouka ali pa po pouku, pa smo se potem skupaj odločili naslednje leto, torej pred 10 leti, pa da smo ta dan organizirali tako, da smo dijakom organizirali ves dan z predstavitvami. Skupaj nekaj je potekalo na Ljudski univerzi, nekaj na vseh šolah Šolskega centra Velenje. Povabili smo čim več fakultet, torej tiste, ki so želele in tudi nekatere smo malo bolj poprosili, da so se udeležile našega dne in dijakom omogočili torej zaključnih letnikov, da tisti dan nimajo pouka in se lahko torej udeležijo čim več predstavitev po svojem lastnem izboru. Na letošnjem predinformativnem dnevu je študijske programe in dejavnosti predstavilo preko 50 fakultet in tudi različni zavodi. Od Zavoda za zaposlovanje Integra, študentski domovi, možnosti študija v tujini, to, kar sem rekla, Slovenska vojska, policija. Torej vse tiste možnosti, kajti ta predinformativni dan je namenjen dijakom vseh šol, Šolskega centra Velenje, zaključnim letnikom in čisto vsi ne gredo naprej študirati. Nekateri torej razmišljajo tudi o tem, da bi se zaposlili, so torej za njih pomembne tudi informacije o tem, kaj je trenutno aktualno na trgu dela, kaj se dogaja, možnosti recimo zaposlovanja v tujini tudi in tako naprej. Kot dobro priložnost vidijo predinformativni dan tudi fakultete. Vsaka visokošolska ustanova ima na ta način nekako možnost predstaviti svoj način dela študentom, pa se jim nekako malo približati, pa prav gotovo olajšati na tak način tudi nekako odločitev o tem, kje bojo nadaljevali svoj študij pa izobraževanje. Odziv je izredno dober in smo zadovoljni vsi. Zadovoljni so dijaki z srednje šole, ki imajo občutek, da res naredijo tisto, kar je prav, da naredijo, in fakultete, ker imajo možnost predstaviti svoje delo in vnaprej nekako res dajo vedeti, da tisti, ki dober razmislek naredijo in se odločijo za pravilni študij, je pač to pomembno. Veliko bolje je študirati tisto po dobrem razmisleku, kar te veseli in kar boš zaključil in kar boš delal, kot da se slabo odločiš in da moraš potem menjati snov, kar pomeni, da je to za vse dobro in boljša informiranost
lažje odločitev. Lahko bolj povem že kot dijak, spravi se mi zdela to dobra, dober dan, spravi, da sem lahko spoznal čim več fakultet in se tudi na podlagi tega lažje odločil za svoj študij. Zdajšnjim dijakom smo predstavili programe, ki jih nudimo na moji fakulteti. Zdaj, jaz sem imel že malo prednosti, ker sem, kot ste rekli, dijak včasih bil te šole, tako poznam, kakva so njihova vprašanja oziroma kaj jih zanima, tako da smo jim predstavili, kaj jih je zanimalo. Dijakinje in dijaki so s predinformativnim dnevom zelo zadovoljni. Za vprašanje imajo več možnosti, se potekajo predstavitve v manjših skupinah. Tukaj recimo je, ne vem, 7 šolskih ur, 7 različnih prostorov, kjer si lahko ogledajo različne predstavitve od fakultet, ne vem, Zavod za zaposlovanje, trg dela, opisna služba, študentski domovi, možnost informacije glede študija v tujini, pa zagotovo sem še kaj pozabila, in si potem naredijo nek ožji izbor, kam bodo potem tudi šli na informativni dan. Pa še to je, tukaj recimo predstavitev poteka eno šolsko uro v razredu z posamezno ustanovo, bolj intimno vzdušje je, malo manjše skupine so, lažje kaj vprašajo, bolj domače se počutijo v svojem domačem kraju, medtem ko pridejo na informativni dan na fakulteto, kjer je, ne vem, dijakov, bodočih študentov, ne vem, 500, 600, je to malo težje, ne. Meni se zdi pomemben predvsem za dijake, za starše, za udeležence izobraževanja odraslih. V prvi vrsti njim je namenjen zato, da pridobijo informacije iz prve roke. Ko vprašam predavatelje, dekane, predstavnike fakultet, jim lahko odgovorijo čisto vsakemu dijaku na vprašanje. Ni veliko jih, manj jih je in tako lahko brez strahu, brez sramu vprašajo, karkoli želijo. Hkrati je pa to tudi priložnost za okolje, za nas, za svetovalno središče, za institucije, za ljudsko univerzo, za šolski center, za vzpostavljanje stikov s partnerji, s fakultetami, institucijami iz našega okolja za sodelovanje v projektih, tudi za mednarodno sodelovanje, tako da je pravzaprav en dober primer sodelovanja med vsemi institucijami v širšem okolju. Gotovo bodo dijakinje in dijaki zaključnih letnikov srednjih šol tudi zaradi informacij, ki so jih dobili na predinformativnem dnevu, nekoliko lažje izbrali tiste fakultete, ki jih bodo obiskali na prihajajočih informativnih dnevih 15. in 16. februarja. Koroški pokrajinski muzej, Muzej Ravne na Koroškem, je v muzejskem razstavišču na gradu pripravil stalno postavitev z naslovom Štorije iz naše doline. Na razstavi muzealci predstavljajo kulturo in način življenja ljudi od začetka 18. stoletja do sredine 20. stoletja. Pred našimi očmi zaživi materialna, socialna in duhovna kultura podeželskega človeka. Par let nazaj je naše razstavišče ali pa naša razstavna stavba doživela prenovo, gradbeno in sanacijsko in seveda je bilo neko naravno sosledje, da se tiste stare stalne zbirke, ki so bile ustvarjene v 50. letih 20. stoletja, prenovijo in v bistvu prevetrijo. In je neko naravno sosledje, da se v novo stavbo obnovljeno postavijo nove postavitve. Avtori razstave so trije. Magister Tadej Pungartnik, Liljana Suhodolčen in jaz. Delali bomo vsako leto eno sobo, ker je velik zalogaj, da bi celo stavbo, je pa predvidena cela stavba, da bo z novimi stalnimi razstavami opremljena. Zdaj tule stojimo pri etnološki razstavi Štorije iz naše doline, kjer predstavljamo način življenja na podeželju Mežiške doline iz začetka 18. stoletja do sredine 20. stoletja. Vsebina je razdeljena na nekako tri sklope, zajema materialno, socialno in duhovno kulturo. Seveda ostaja naš osrednji eksponat največji, že od leta 1958, rekonstrukcija Vrhnjakove dimnice, ki zajema tudi skoraj polovico razstavišča. In pa osrednji prostor ali pa sredinska razstava, ki je pa namenjena temu, da se bo tematsko menjavala vsako leto, ker stalne postavitve so bolj ali manj stalne, konstantne, se ne spreminjajo, da pa ne bo tek monotono, smo si umislili en sredinski del, ki se bi
da bi lahko predstavljali različne etnološke teme, ki še niso bile predstavljene. In ob prvi predstavitvi je predstavljeno ročno pranje žehta po domače. Pri vseh ostalih sklopih smo tudi zelo hoteli poudariti to koroščino in smo naslove napisali v koroškem jeziku, seveda zaradi lažjega razumevanja tudi v slovenščino, knjižno in pa v angleške prevode. V obdobju, ki ga prikazuje razstava, so naši predniki večinoma živeli skromno, lahko rečemo revno. Z izjemami nekaterih večjih, bogatejših kmetij, kar se izraža tudi skozi njihovo arhitekturo na domačiji, z velikimi zidanimi, mogočnimi stavbami. Prevladovale so manjše lesene hiše. Je pa res, da je v zgornji Mežiški dolini bilo več večjih domačij z zelo velikim hektarjem gozda, ko pa tule okolici Raven in Prevalj, kjer so prevladovale manjše domačije in več revnejšega prebivalstva. Na ogled so številni predmeti in prav vsi so original. So bili že dolgo časa v depoju in marsikateri je prvič predstavljen, kot recimo ta kapelica ali pa to znamenje svete Helene. Ta vrata za mano, ki so tako lepo izrezljana, so kmečka vrata. Ta vrata so bila že na razstavi vrat v etnografskem muzeju pred nekaj leti. Izpostavili smo ali pa poiskali smo ene take reprezentativne predmete, ki se vežejo na to temo, ki jo predstavljamo. Največ so zbirali naši predhodniki Alojz Krivograd. Nekje tam v 80-ih letih je bilo zelo veliko predmetov, seveda že tudi prej, ker so postavljali prve stalne postavitve v sredini 50-ih let 20. Stoletja. In v bistvu smo uporabili to, kar smo imeli shranjeno v depoju, nismo potrebovali zdaj iti na teren in nekaj na novo iskati. Nekaj posebnega je razstavljena dimnica. Ta rekonstrukcija Vrhnjakove dimnice iz Berdin je prišla v muzej že leta 1958 in je bila tudi odprta za javnost. Leta 2002 ob prenovi prejšnjih prostorov muzejskih so jo predstavili sem, kjer zdaj stoji in je še vedno en tak osrednji eksponat muzeja. Dimnice so je en tak osnovni tip stanovanske stavbe, cele lesene z notranjim odprtim ognjiščem. Eno celične, to pomeni, da se je vso življenje dogajalo v eni sobi. Take dimnice so bile na naših hribovskih kmetijah še v rabi v sredini 20. Stoletja. Zdaj mislim, da ni več kjere, tudi fizično ne. Ta ima notranjo opremo nekje iz konca 19. stoletja in je zelo zanimivo, ko stopiš v njo, preprosto prestopiš tistih 100 let nazaj. Župan dr. Tomaš Rožen je dan otvoritve razglasil za praznik, kajti to vrstne postavitve zaživijo komaj da vsakih 10 let. In njega boljšega uvoda v letošnje praznovanje kulturnega praznika je še dodal. Drage gledalke, cenjeni gledalci, bodi dovolj za danes, bi lahko rekli, kajti izčrpali smo biro informativnih vsebin. Hvala za najboljšo družbo. Nasvidenje.